agora. Po sveti maši se je papež Frančišek odpravil proti mestni četrti Poggio Reale, kjer se je srečal z zaporniki in z nekaterimi od njih tudi kosil. Pripravljeni na govor svetega očeta jim je bil izročeno branje. V njem je papež zapisal: "Tudi če smo v življenju naredili napake, se Gospod ne naveliča kazati poti, po kateri naj se vrnemo in kjer se srečamo z njim. Jezusova ljubezen do vsakega izmed nas je vir tolažbe in upanja. Gre za temeljno gotovost v nas. In sicer to, da nas nič ne bo moglo nikoli ločiti od Božje ljubezni, niti rešetke zapora. Edina stvar, ki nas lahko loči od njega, je naš greh. Vendar pa, če ga priznamo in izpovemo z iskrenim kesanjem, prav tisti greh postane kraj srečanja z njim, saj je on usmiljenje.